ti naredila? Ja, kaj, pod skrijo. Se greva križce in krožce. Ok. Dej, vzem si en kuli. To je kar zabava, da? A si ga preveč dala? Ja. Nekaj je v obliki človečka, vidiš? No, da bi bo boj ponesrečeni. Ampak kaj, če kdo pride? Ja, kaj sta pa vidva tukaj naredila? Malo sta pa skala. Skarijo? Kaj, vama je bilo dolg čas? Ja. Kako pa mislite, da boste zdaj odcranila tole? Ja, pralno ustroju. Mislite? Ja. A to pa ne verjamem. Bi še kako drugače? Veste kaj, tole bo treba čim prej odstraniti. Ker če ne, bo šlo to zelo težko. Zdaj bomo najprej ugotovili, kakšen madež je. Ja. S čim sta kaj napackala? Olje, sok, flomastri, kuli, čokolada. A se lotimo olja? Olje najlažje očistimo s čistim bencinom. Pod madež postavimo brisačko, zaradi tega, da bo še spodaj popivnalo, in čisti bencin odpremo. Takole polijemo. To pa ful smrdi. Meni pa to prav diši. Vzamemo drugo brisačko in to popivnamo. Krasno, super, kar pivnat, nič tako, samo pivnat. Redo? A se boste zapomnili, s čim odstranimo olje? Ja. Upam. Upajta. S čim se pa sploh čokolado odstrani? Čokolada je sladka, pa malo... Maščoba. Tako je, super. Lahko bi ravno tako s kakšnim čistim bencinom, drugač po osvežilni robčki. A veste, kako je fino, da pravilno madež odstranjujemo? Navznoter, da ne prenesemo madeža še naprej. Ne smete misliti, da bo kar zginil. Naredi se zelo hitro, odstrani se pa bolj počasi. Se mi čokolada prav smil. Ja, bi bilo boljša, a ne, da bi bila kje druge. Ja. Od česa je pa tale madež nastal? Sok. Bomo se lotili z alkoholnim kisom, malo polijamo. Smrdi. Ja, ta pa ima močan vonj. Lahko zdaj ikoli, kaj se mi največkrat zgodi. Tukaj je en takšen majhen trik. Ko pridete iz šole domov, mamico hitro poprašajte, če ima kakšen sprej za lase. Sprej za lase? Tako je. S sprejem boste to našpricali in potem drgnete. Lak ravno tako hitro izhlapeva, zato večkrat ošpricate, lahko tudi med prsti. In to se bo odstranilo. Na koncu samo še z vodo sperete. Zdaj pa še flomastri. Najprej ga bomo z detergentom za pomivanje posode našpricali. Moramo malo pustiti, da je namočeno. In potem drgnemo. Bolj počasi gre stran, se vidi zelo počas. Ko ne gre, ga namočimo še z čistim bencinom in drgnemo, kar ostane. Damo še v pralni stroj in operemo. To je tako naporen. Če bi vedel, da bo to tako treba čistiti, jaz ne bi tako packal s tem flomastrom. Lejte, to kaj nam je ratal. Ne, se ne, meni je šlo olje dol, pa ta čokolada, kaj pa tebi, Zarja. Meni pa čokolada skor, kuli čist, sad tale flomastr ima problem. Ampak nam je kar dobro ratala, ne? Ja. Hvala.